Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav in dobrodošli v oddaji Detektor. Lep pozdrav in dobrodošlico želim tudi cenjenemu gostu, dr. Tomažu Roženu, županu občine Ravne na Koroškem. Leto se hitro vrti in odvrti, tako se je odvrtelo in izteklo tudi leto 2015. Občina Ravne na Koroškem je v izteklem letu upravila veliko delo, ki se izkazuje v uspešno zaključenih projektih. Uspešno zaključeni projekti pomenijo tudi opazne kvalitetne spremembe bivalnih pogojev občanov in prispevajo širše pri izboljšanju ekologije Mežiške doline in tudi Koroške, pa tudi širše. Pestro in bogato dogajanje je bilo v občini Ravne na Koroškem. Vrstili so se tradicionalni dogodki, svečanosti, počastitve, obletnice, otvoritve, bile pa so upravljene tudi nekatere ključne kadrovske spremembe v občini. Pa bi vas vprašal, gospod župan, kako vi ocenjujete izteklo leto 2015, tako na neki splošni ravni? Lep pozdrav še enkrat z moje strani. Kot ste že sami zelo podobno ocenili leto 2015, ki ocenjujem tudi sam, zelo realna ocena, zelo razgibano, pestro leto, več dejavnikov je bilo za to, predvsem dejavnik zaključevanja investicij, ki so se že začele pravzaprav v preteklih letih, snovale še v predpreteklih letih, kajti dejstvo, da se je v letu 2015 zaključila evropska perspektiva, 2007-2013 s pravilom, da se lahko dve leti po letu 2013 torej zaključujejo projekti in dejansko smo morali vse fizično ter obračunsko, finančno zaključiti do konca leta 2015. To se je poznalo temu dogajanju. Hkrati pa seveda je Ravne mesto, ki je zelo razgibano, ima veliko prireditev, ki organizirajo tako mladinske organizacije, starejši, tudi športniki, ki so se pravzaprav izkazali v letu 2015 in tako, da poleg teh kadrovskih menjav, ki so bile kar tri pomembnih inštitucij v občini, lahko vsekakor zaključimo, da je bilo zelo pestro in razgibano leto z mislijo, da bo sedaj leto 2016 bolj mirno. Tradicionalno pomeni tudi ponavljajoče in ustrajene na nečem. Vendar brez trajnosti ni dosežkov, še manj pa je možno bujati tradicije. Za osvežitev zgodovine guštanja so izrednega pomena obletnice nekje iz preteklosti. Tako zasledimo leto 1317, ko je omenjeno deželno sodišče Guštan, katero je obsegalo teritorij mnogo širši, kot so današnje meje obstoječe občine. Tradicija, katera najbolj zaznamuje občino in povezuje občane, je seveda železarna Ravne. Tudi ta nastanek železarne Ravne sega v častitljivo leto 1620, ker je tradicija pomembna in povezuje v današnjem času, pa je vedno bolj pomembno ter ozavedanje preteklosti in ozavedanje svojih korenin. Tradicija splošno obče povezuje, osebnosti pa dajejo pečat in osmislijo zgodovino. Gačnik, Malgaj, Prižih, Klančnik, Sušnik, Šipek so obče znana uporabljena imena. Pa postavljam vprašanje takole iz tega povojnega časa, je bil kar precej v izpostavljeni vlogi Ivan Kokal, vzdevkov Imre, pa morda je še kakšna osebnost, ki smo jo nehote, bi rekel, izpustili iz tega, pa bi morda ta del pokomentirali. Vsekakor so osebnosti, seveda, ki so bistveno premalo še osvetljene in so del naše zgodovine, del naše tradicije. Že omenjeni gospod Kokal je preslabo osvetljen, o njem bo treba še kaj napisati, doreči. Občina zdaj v tem, bi rekel, v projektih sodeluje bolj v smislu omogočanja teh programov, teh projektov, raziskav, izdaje knjig in podobnih projektov. Sami seveda to ne počnemo, prepuščamo to stroki. Smo pa letos obeležili tudi na ta način, torej, da smo omogočali finance in pa infrastrukturo gospoda Gačnika za izdajo posebne publikacije o njemu, ter tudi spominske plošče na mestni hiši. In pa tudi, mislim, da niste omenili gospoda Blaža Mavrela iz Strojne, bukovnika, pesnika, tudi pisatelja,
o katerem je tudi šla knjiga s pomočjo sosedne občine. Nekako si Maurela in Strojno delimo ali pa ukvarjamo z njo obe občine, torej Ravne in Prevalje. Tako da tu je še prostor, da torej tem osebnostim, ki se stavljajo sedaj vsako skupnost, namenimo še ustrezno pozornost v prihodnjih letih. Smo pa ob 120. obletnici smrti oziroma rojstva Prežihovega Oranca izdali posebno publikacijo, kjer smo skušali nekje okoli 100 osebnosti evidentirati in smo jih navedli v posebni knjigi, ki je še na voljo v promocijske namene na občini, da torej bi se ti ljudje, da bi našli ustrezno mesto med nami. Tudi obdobje guštanja med vojnama 1918-1941, med vojno in seveda tudi po vojno obdobje je relativno slabo obdelano tja do leta 1950. V čem je razlog? Kaj ti takratni časopisi oziroma glasila vendar govorijo in beležijo dogajanje v guštanju? Poznamo, da viri Rodna gruda, Mohorjeva družba, oziroma založba Slovenec, časopis Slovenski gospodar, objavljajo in beležijo dogajanje v guštanju in dogodke v guštanju, ki so se takrat dogajali. Prosim, če pokomentiramo naveden del preteklosti in kje iskati razloge, zakaj je ta del preteklosti izredno slabo obdelan oziroma ni tako obdelan, da bi zadeve lahko rekli, da jih poznamo tako kot po vojno obdobje. Zakaj je razlog, da to ni bolj obdelano, po mojem mnenju je razlogov več. En izmed razlogov je, da najbrž v prejšnjih letih je bila velika pozornost namenjena dogajanju po vojni, izgradnja novega družbenega reda in so določene stvari najbrž medvojno, ureditev medvojno, tudi v guštanju ali pa morda celo pred prvo svetovno vojno bile deležne manj pozornosti. Morda je bilo tudi nekaj ideoloških razlogov, v vsakem primeru pa je to problem resursov, kajti da se to osvetli, razišče, so potrebna sredstva, da se angažirajo raziskovalci, da se omogoči potem tudi publiciranje raziskav, hkrati pa napreduje tudi tehnologija, obstajajo elektronski arhivi, tudi arhivi so vedno bolj dostopni, tako da verjamem, da bo temu obdobju med vojnama, ki je vsekakor pestro in tudi pred vojno in med vojno na vse zadnje, v prihodnje namenjeno več pozornosti, kot rečeno v dogajanju po drugi svetovni vojni imamo kar nekaj gradiva, razstavljenega tudi v stalni razstavi razstavišča našega muzeja Ravne na Koroškem v Štauhariji oziroma tem objektu, razstavišču. Tako da samo ocenjujem, da bolj pretekla zgodovina je manj obdelana, je manj na voljo gradiv in da bo temu lahko v prihodnje posvečeno iz več razlogov, torej več pozornosti. Čas nezadržno drvi in za sabo pušča stoletja, desetletja, leta, dneve in nas opozarja, da tisto, kar ni zapisano oziroma shranjeno, gre relativno hitro v pozabo in kot da ni obstajalo. Mi smo zabeležili obisk vlade Republike Slovenije, katerega bi lahko zaobšli, če ne bi na simbolni in tudi realni ravni predstavljali oblasti v Republiki Slovenije. Da so povedali, da tretja razvojna os bo, nekoč ko bo, in predstavili osnutek sprememb zakona o javni upravi, zaradi katerega bi si lahko prihranili pot iz Ljubljane, oziroma jim ne bi bilo potrebno hoditi na teren na Koroško, pa vas sprašujem, ali je bilo kakšno sporočilo strani vladnih predstavnikov pa predsednika vlade, ki ga mediji nismo zaznali oziroma ki ga bi zdaj morda lahko predstavili in pomeni neko optimizno ali pa neko pridobit, ki se bo v prihodnosti zaradi tega dogodil. Ja, mediji ste v glavnem pokrili, kar je bilo dejansko dogovorjeno za vlado. Najpomembnejši dogovor pa je sedaj bil glede tretje razvojne osi oziroma dela tega, torej hitre ceste, kjer je vlada pač ponovila svojo politično zavezo, da je tretja razvojna os razvojni projekt Republike Slovenije in da se ne bo iskala samo ekonomska, finančna upravičenost tega projekta. Poleg tega pa smo naravno sklenili par, smo imeli par konkretnih pogovorov na področju kulture,
Ja, in pa pomembno zadevo, ki bo čez čas bolj pomembna, kot se zdi zdaj, to je pridobitev tega državnega premoženja, bivšega SDK-ja, s prenosom z države na občino. To smo nekako sedaj v mesecu decembru tik pred realizacijo, čeprav je vlada bila tu marca, to smo še na turitvi čistilne naprave govorili z ministrem Koprivnikarjem, da smo končno seveda jim bi rekel, dopovedali, da ta objekt na Ravnah moramo nekako oživiti, in sedaj smo na dobri poti, da to zavezo vlade iz marca uresničimo, marca pa je že vlada o tem se z nami pogovarjala. Očitno se je tudi tokrat potrdil rek, da oblast malo daje, relativno veliko pa vzame. Ker vemo tudi o občini Ravne na Koroškem, da se je potrebno zanesti predvsem nase in na svoje sposobnosti, svoje znanje, zaradi tega so bile v občini uspešno zaključene nekatere investicije, ki pomenijo trajno izboljšanje in višajo standard občanov. Otvoritev čistilne naprave na Dobrijah je sigurno takšna uspešna investicija pa zgodba in ob tem bi pa postavil še vprašanje. Mi smo imeli otvoritev čistilne naprave v letu 2015, ob tem bi pa še vprašal, ali se v okviru te čistilne naprave je potrebno še kaj postoriti oziroma ali je ta zadeva več ali manj že zaključena? Ja, to je bila res velika in dolgotrajna, če lahko rečem, izjemna investicija za občino Ravne. Pričela se je pravzaprav že pri gospodu Večku, mojem predhodniku kot županu, kjer je on z spremembo prostorskih aktov umestil torej to čistilno napravo na Dobrije. Tako da potem smo se nadaljevali po tej poti in mukoma pravzaprav prišli do evropskih sredstev. Preteklo je veliko meže o tem, da smo v Mežiški dolini zopet ugotovili, da ne znamo sodelovati. Zato smo Ravne morali iti po svoji poti in oceniti lahko, kje smo mi sedaj s čistilno napravo, kje pa so druge občine. Tako da smo res mukoma prišli pravzaprav do tega objekta, ga izgradili v dobrem letu in pol z dobrimi izvajalci in zadevo predali v namen, torej ob takratni uradni otvoritvi podpredsednika vlade in pa seveda bilo že veliko obiskov ministric in ministrov pred in potem. In pa seveda takratni odločilni trenutek, da smo z ministrom Židanom, takratnim resornim ministrom podpisali ta projekt, kajti brez 8 milijonov oziroma 8,5 milijona evropskih sredstev seveda tega objekta Ravne ne bi imeli in bi mogli iskati neko drugo rešitev, kajti rok tako velikim občinam, kot smo mi, se je iztekel 31.12.2015, do takrat se je ta zaveza izpolnila. Pomeni pa to seveda, poleg tega, da to največja finančna smisla naložba, izboljšanje našega okolja, kajti seveda odpadne vode, ki so se sedaj stekale v reko Mežo, delno v reko Suho, so sedaj priklopljene na kanalizacijski sistem, ki se konča na Dobrijah, kjer se te vode očistijo. In mirno lahko rečemo, da so Ravne že sedaj bolj čisto mesto, da je takrat opevana mrtva reka bistveno manj mrtva, da se reka oživlja, da živimo v bistveno bolj čistem okolju, kot smo živeli do takrat, do čistilne naprave. Hkrati pa morda samo omenim, da smo hkrati ponosni na investicijo regulacije reke Meže, protipoplavni ukrep, tudi občani so lahko vidijo, da od izhoda iz železarne pa do pravzaprav do skoraj do Votle peči in pa gor vodno na območju Dobe vasi smo regulirali, oziroma je država regulirala reko Mežo v dodatni višini 4,8 milijonov evra vredne investicije, ki je bila na Ravnah, prav tako podprta z evropskimi sredstvi, tako da pravzaprav na urejanju tega našega največjega vodotoka, reke Meže in pa čiščenju smo storili v letu 2015 res veliko. Naslednja takšna pridobitev, ki je ni možno spregledati pa zaobiti, zelo opazna je investicija ureditev Grajskega parka. Tu se je uredila dovozna cesta, pridobila so se dodatna parkirišča, skratka, vsa ta lepša podoba je lepo ukomponirana v ta prostor in bi vas vprašal ob vsem tem,
Kakšna je bila na tem področju finančna konstrukcija? Kakšen je bil to delež občine pa ostalih financerjev? Ja, zdaj tu gre za zopet, ne bi šlo brez evropskih sredstev. 85% vsega, kar občani vidite, vidimo, je financirala Evropska unija. Na način, seveda, ki je običajen, torej, da se mi prijavljamo na razpise, sprejemamo vso dokumentacijo, projektiramo, potem pa dobimo te odločbe o evropskih sredstvih. Skupna višina tega projekta, ki zajema Grajski park, je bila zajetna, 1,2 milijona evrov je bilo porabljenih torej, za ureditev te dovozne ceste s parkirišči, za ureditev tega platoja, dodatnih 250 tisoč evrov za ureditev kanalizacijskega sistema, ki se je v tem obdobju videlo, kaj delamo pod zemljo, to se nikoli več ne bo videlo, oziroma nekaj časa ne bo videlo. Ločili smo meteorsko od fekalne kanalizacije, kot zahtevajo sodobni predpisi, uredili še ta manjkajoči del enote Koroškega muzeja Ravne, tako imenovani trakt D, kjer deluje muzej s svojimi zbirkami, da je sedaj celoten grad Ravne obnovljen. In pa uredili tudi seveda mestni park z določenimi urbanimi elementi, s pitnikom kot del tega projekta, klopmi, novimi zasaditvami, grmovnic, dreves. Uredili tudi nekaj dokumentacije ob tej priliki, tako da smo resnično črpali uspešno ta evropska sredstva. To tudi so razlog za to nemirno leto dogajanj in pa tudi pojasnilo, zakaj bo leto 2016 bolj mirno v tem investicijskem smislu, kajti začenjamo, država začenja z razpisi, mi začenjamo z pripravami, bi rekel, na novo rundo evropskih projektov, ki se bodo zaključevali nekje leta 2022 in sedaj smo, kot bi rekel, v isti poziciji, kot smo bili leta 2007, ko pravzaprav snujemo zadeve na nivoju občine, kot na nivoju Koroške regije na novo. Polnjenje te obrtne cone oziroma uspešna investicija, obrtna cona na nek način negira tiste nekatere slabe napovedi, da se pač tu ne bo izkazal tolikšni interes za investiranje pa za polnjenje tega prostora. Pa kakšna je zdaj situacija, kako jo ocenjujete? Zdaj ta zadeva že na nek način popolnjena na tisti optimalni ravni ali so tu še neke možnosti, ki se odpirajo, da se ta obrtna cona v celoti zlije, tudi, če tako rečem, za železarno ravne pa. Ja, tu nekaj prostora je še, vendar, ko smo mi gradili to cono, je bila ocena, da ta cona pokriva naše potrebe našega gospodarstva ter obrti za prihodnjih 10 let. Teh 10 let, če ni mimo, se veliko dogaja, nekaj objektov je že zraslo. V letu 2015 je v gospodarske enote, tako na lokaciji ZGO, torej bivše železarne Ravne, sedaj podjetji Metal, sistemska tehnika, noži in druge manjše družbe, vrnil optimizem, oziroma tam je že nekaj časa optimizem. Optimizem pa se vrača tudi v to poslovno cono, obrtno cono, kajti kar veliko interesa je pravzaprav v tem trenutku, ko se pogovarjava v tem, da bi najmanj 3 podjetniki želeli takoj kupiti zemljo in priti v našo poslovno cono. In če realiziramo te 3 napovedi, ki jih bomo v začetku leta 2016 hitro sprocesirali v smislu javnega razpisa, s prodajo zemljišč, bo cona pravzaprav polna na nekje 80%. Ostale bodo še manjše parcele, za manjše obrti, manjše obrate, ampak parcele večje od 3000 kvadratnih metrov pravzaprav potem ne bo več. Potrebna bo nov razvoj poslovne cone, nekaj prostora je še namreč na drugo stran ceste, če se peljemo iz občine Ravne v smer občine Prevalje. Tam so še neka zemljišča, ki jih moramo še komunalno urediti, zopet seveda z evropskimi sredstvi in pa nekaj še je prostora večjega značaja proti železarni Ravni oziroma proti Likeviškem potoku. Tako da pravzaprav v roku 20 let pravzaprav mislim, da bo to že polno. Kotle 3 se izkazuje tudi kot uspešna investicija oziroma tam je možno opaziti, da hiše rastejo, če se tako izrazim, skratka. Tudi na tem področju, v kakšni fazi je, kako je s prodajo, so še proste parcele, je še možno pridobiti, se odločiti za gradno na tem? Ja, Kotle 3 občina je tu izgradila in dokončala komunalno opremo. Za izjemo od prej naštetih projektov, to ni bil evropski projekt, ampak je bilo to financiranje občine. Kot seveda opažamo, so zrasle hiše kot gobe po dežju.
Tudi stanovci so že v kotlah tri, tako da je to res potreba dela naših občanov, prebivalcev, da si uredijo na ta način bivanje pri nas. 40 objektov bo v končni sliki, sedaj jih je nekako v gradnji okoli 10. Parcel nekaj je še na voljo, občina sama ima tu zgolj še 8 parcel in nenehno izvajamo te javne dražbe, da lahko ljudje to kupijo. Druge parcele so v zasebni lasti še in jaz verjamem, da z prihodom prvih stanovalcev, z javno razsvetljavo, z dokončanjem tudi cestnih površin, bo to naselje zanimivo. Sam si ne želim, da se v 2 letih napolni, ampak da bi to vsaj do 5 let obstajala možnost, da ljudje še vedno se lahko na tem delu občine naseljujejo. Potem pa lahko seveda mi odpiramo nove zazidave, kajti tudi kotle 3 je pravzaprav zazidava po nekaj časa na ravnah, nekaj časa ni bilo tako, bi rekel, celovitega kompleksa komunalnega urejanja individualne stanovanske zazidave. Zabeležili smo tudi otvoritev polnilnice za elektroavtomobile, skratka izposoje koles. Tudi tule so bile angažirana evropska sredstva ali kakšna je bila tu finančna konstrukcija, skratka, pa bi v tem tudi kaj rekla. Ja. To je del že omenjenega projekta Urbana ureditev Raven. Zdaj za eno pojasnilo, na zadnjem razpisu, torej ko je državi so na koncu ostajala evropska sredstva, na koncu te perspektive, se je odločila omehčati kriterije in je razpisala pravzaprav zelo odprte razpise z določenimi točkovnimi sistemi. In če je kdo v svoje prijavi imel tudi mobilnost oziroma te oblike naprednih oblik mobilnosti, je dobil dodatne točke in to je bil motiv, da smo iskali neko vsebino, ki bi bila sprejemljiva za ravne, da dobimo tiste 3 dodatne točke, ki potem prispevajo asi nad gladino, asi pod gladino. In bi rekel, za dobrimi pripravljavci teh projektov smo ugotovili, da bi električne polnilnice za električna vozila ter tudi ta sistem izposoje koles prispeval te 3 točke. Zato smo seveda bili občina, ki je od 5 prijav na Koroškem bila upletena v 4 prijave, 3 smo imeli sami, eno smo bili z regionalno razvojno agencijo, 5 prijavo je imela občina Dravograd, torej od 5 so ravne imele 4 investicije na ravnah v zadnji rundi, kar pomeni, da smo dobro ujeli tisto filozofijo zadnjih razpisov in je temu to botruje, skratka, da smo postavili te izposojevalnice, ki bodo neka priložnost, 12 koles imamo, da se ljudje gibljajo na ta način skozi mesto. Z vsem hendikepom, ki smo se ga zavedali, so, da ravne je iz 2 planot, planota Javornik, planota Čečovje, kjer je treba nekoliko več fizične kondicije, da se ti klanci pač premagajo v to smer. Vendar se kolo lahko tudi pusti v centru mesta in upajmo, da se bo vsaj teh 12 koles uporabljalo. Bo pa to dobilo novo dimenzijo, ko se bodo tudi lahko postavili v dobe vasi. To je projekt zdaj izključeval. Bili smo centrirali na mesto Ravne, na to ožje del mesta in pa tudi v sosednjih občinah, če bi ta izposojevalnica bila, verjam, da bi ta medmestni promet pa bil bolj uporaben s kolesi. Pri električnem polnjenju pa seveda teh vozil še ni tako veliko, napoveduje, da je to prihodnost. To so 3 izjemno kvalitetne, tako imenovane hitre polnilnice, kjer se vozila hitro napolnijo in v prihodnosti že snujemo tudi nakup električnih vozil v javni občinski lasti, ki bi bile namenjene javnemu prometu. Skratka, to vizionarska zadeva, ki mislim, da bo v bližnji perspektivi to zelo aktualna stvar, kakorkoli morda kdo danes neko skepso opazuje to investicijo. Je pa spodbudila veliko domišljijo in veliko polemik gradnja obrata tule v obrtni coni, če tako rečem, mislim, da v sosednji občini Prevale, ki mi z občino Ravne na Koroškem, kjer se bi naj očiščevala onesnažena zemlja iz zgornje Mežiške doline. To je bilo kar dost zapisanega, pa tudi povedanega. Pa v kakšne stanje zdaj smo zdaj uspeli pomiriti strasti, so zdaj zadeve pod takšnim toliko pojasnjene, da ni več, bi rekel, nejasnosti, ki bi lahko načenil to temo tako ali drugače, pa bi morda tule nam kaj pojasnil. Ja, zdaj najprej to je objekt, ki se ga so na tem mestu ob državni cesti na meji s poslovno cono Ravne nismo želeli. Mi smo si tu predstavljali seveda objekte kot rastejo, torej trgovine,
in pa storitve za občane, nikakor pa ne industrijski obrat, ki nam pravzaprav raste tu ob glavni državni cesti, ker ni veliko parcel na voljo, nasproti malo prodajne trgovine z orodjem, ki ga seveda bolj pogosto obiskujemo, kot bomo obiskovali ta objekt. Tako da to uvodoma, da objekt ni tu, bi rekel, z mojega vidika, z vidika občine Ravne primeren in zaželjen. Res pa, da se seveda o tem ne moremo mi odločati, kar ti nahaja se na ozemlju sosedne občine. Opozorili so nas stanovalci Dobe vasi, da seveda tudi za njih je ta objekt, čeprav se nahaja v sosednji občini moteč, da bojo določeni vplivi na okolje in pa tudi sam, bi rekel, imidž tega objekta seveda ni zaželjen, tako da je aktiven odbor, odbor prebivalcev Dobe vasi, ki so pravzaprav zahtevali od investitorja, da pokaže vso dokumentacijo in vse, kar je na voljo s tem, kaj se bo tu dogajalo, torej da se prepričajo, kot trdi investitor, da gre to pravzaprav za nek demonstracijski objekt, kjer bo razvijanje visoke tehnologije z visoko dodano vrednostjo, ne zgolj obrat za torej, predelavo odpadkov, kajti zemlja onesnažena s svincem ima status nenevarnih odpadkov. Tako da zdaj ta dialog poteka, jaz ne vem, kako se bo ta dialog končal, na kateri ravni, ali je tu vse v redu, ali tak, tek, ta vrste, torej, če lahko laično rečem, no, industrijskega obrata za predelavo nenevarnih odpadkov lahko se nahaja tule, ali res ni nobenih vpliv na okolje, oziroma ali so ti vpliv na okolje pod mejnimi vrednostmi uredb, ali so tu zgolj našli pravno pot, da so se izognili tej celotni presoji vpliv na okolje, oziroma posebnim okoljevarstvenim dovoljenjem in pa monitoringom, kajti vsemu temu so se izognili z navedbo, da gre za demonstracijski objekt. Vemo, da recimo, če lahko rečem starim izrazom, železarna Ravna je pod budnim očesom vseh inšpekcij, vseh ministrstv, ima tudi to mednarodno IPPC dovoljenje, da lahko posluje z temi emisijami, ki nesporno jih oddaja. Ta obrat pa je temu ušel, ne? Tako da to bo še potekel dialog, kajti nimajo še uporabnega dovoljenja, in okolikor se ugotuje nekaj nove okoliščine, nova dejstva, bo potrebno ta dovoljenje pridobiti in resnično strokovno dokazati, ne zgolj z navedbami investitorja, ampak z navedbami neodvisnih strokovnih, tudi uradnih javnih organov, da tu res gre za dopustne mejne vrednosti. Skratka, tu zadeva, če prav razumem, še ni popolnoma zaključena in niti ne, bi rekel, dorečena, vse, kar se tiče tega uporabnega dovoljenja in rekel, nekih nevtralnih meritev pa presoj strokovnih. Ja, tega preprosto tu ni, ker so investitorji uspeli prepričati pač Agencijo za varovanje okolja oziroma Republike Slovenije za okolje, da tega ne potrebujejo in zato tega ni. In ni ne monitoringa, ne presoj vpliv na okolje. Ko pa bo to izdelano, pa bomo lahko bolj realno ocenili, zakaj točno gre. Naslednja zadeva, ki bi želel, da jo malo pokomentirate, je optika na Ravni. Državni operater, največji operater Telekom Slovenije, je tu na Ravnah pričel z investicijo optičnega razmreženja. Ampak seveda nič spornega in hvala, bi rekel, vsaka takšna zadeva, da se tu dvigne višji nivo standarda tudi na tem področju, je zaželjen. Pa vendar bi se ob tem postavilo vprašanje, ker v bistvu ta zadeva se ureja predvsem v teh najbolj strjenih naseljih, to je predvsem zdaj konkretno Javornik. In seveda ob tem pa se ocenjuje, da strojna, ki pa je tako rahlo dislocirana, pač ni deležna tega in tu seveda je gostota naročnikov zelo majhna, sočasno pa je treba kar precej vložiti, da se tam pokrije. Skratka, pričakovalo bi se, da ob tem, da je nekdo to pristopil, da se tudi mu pogojuje, da kaj sem podeželje omreži na nek, pa mu zagotovi visok standard. Ob tem, da je treba pač nesporno tudi povedati, da podjetje Kabelska televizija Ravne v bistvu na tem teritorije občine, na večino področje razen strojne in delno Zelenbrega v bistvu lahko ponudi ta hitri internet, skratka. Teda tu bi človek pač pričakoval čisto tako lokalno, da bo tist, ki prihaja, tudi še kaj več naredil, ko pa prišel samo tržiti tam, kjer se najhitrej pa najbolj
izplača, bi rekel tako, ali pa denar najprej vrača v neki vložek. Ja, zdaj, sva, tu je občina, bi rekel, spremljala, igrala aktivno vlogo v smislu pridobivanja kakšnih soglasij, ki so potrebna. Mi si iz vidika občine želimo čim več optike na Ravnah, želimo si, sva, da se ta moderna avtocesta gradi v čim več omrežjih, torej tudi telekomova, seveda omrežja, ki so bila zgrajena in še ne omrežena, torej mislim, da je telekomov center nekje v trgu, ampak naše največje naselje Javornik ni imelo torej te možnosti, bi rekel, izbire paketa optike, ki ga ponujajo seveda že v mnogih mestih. Ko smo zvedeli, se je to zgodilo v sosednji občini, smo seveda poklicali na telekom, in jih pač prosti za informacije, nekako spodbudili, da so tudi naši občani, ki na kateri so se na nas obračali z preprostim vprašanjem, daj bo optika, se obrnili na Telekom s tem in potem je Telekom šel v akcijo, to je svoje podjetje, ki ima nekaj kapitala, znanja in dejansko omrežil, koliko vem za zdaj, naselja Javornik z optičnim omrežjem in kakor zdaj čujemo določenih občanov, je to res neverjetni napredek v storitvi, ko so prej imeli pač naročništvo na druge vrste kanalov. Ta potreba po hitrih omrežjih, širokopasovnih omrežjih se je večja v naši družbi, čim več, vedno več je gospodinstvo, seveda, ki imajo več televizijskih sprejemnikov, več računalnikov, mobilnih naprav, skratka, tu bo potrebno še veliko storiti, zato smo vesel seveda tudi, da kabelska ravne razvija ta omrežja, jih krepi, polaga ustrezno infrastrukturo, umestne elemente, tako da bi ravne res bile neko sodobno e-mesto, vključila se bo tudi občina, medtem ko seveda Telekom je jasno povedal, pa tudi podobno drugi ponudniki, da pri njih pač igra ekonomika, nek bi rekel, argument odločanja, oni imajo preprost izračun na vodilu lastnika, koliko evrov na stanovca lahko vložijo v omrežje, koliko evrov na naročnika in pri strojni so se pokaže, da brez nekih subvencij v gradbenih delih, v smislu samogradnje, pomoči občanov, pač ne gre njihove ekonomike, glede na to, da so da v strojni je 23 gospodinstev, medtem ko, na primer, v enem bloku na Javorniku živi 71 gospodinstev, dve strojni sta v vam znanem bloku Javornik 54 doma, tako da so tu je neizprostna ekonomska logika in zato se potem tu vključuje, kjer ekonomska logika ne zdrži, se vključujejo nepovratna sredstva Evropske unije. Mi zdaj zopet kandidiramo skupaj z več občinami Koroške regije za tako imenovano široko pasovna omrežja, kajti recimo prebivalci seveda Koroškega Selovca na drugi strani brega imajo sosede, ki že imajo široko pasovno izjemno hitro omrežje, zgrajeno z evropskimi sredstvi, medtem ko naši stanovalci tega omrežja recimo na Koroškem Selovcu, kot tem zaselku, preprosto nimajo in temu bomo sami posvečali še veliko pozornosti, kajti, ko sem prej omenil, veča se ta komunikacijsko IKT potreba prebivalcev, nekateri delajo od doma, nalagajo se vedno težje vsebine, ki so pomembne za prenos, tako da tu je še veliko za storiti, da sledimo seveda trendom Evropske unije. No, v tej perspektivi, ki je zdaj v sprejemanju, se pač predvideva, da je potrebno v tem obdobju 2016-2020 vsem naročnikom omogočiti 100 megabitov prenosu podatkov na sekundo, skratka. Ampak to več ali manj, rekel, tudi mimo optičnih zadev je možno ponuditi pa na zelo kvalitetni ravni, rekel, zadev predstaviti. Ampak poanta je bolj v tem, kot se reče, dejansko tržna logika, ki gre v smer tam, kjer se da relativno hitro in enostavno zadeve omrežiti, tam, kjer je pa treba tudi morda del tistega kolača, ki ga dobiš vloži, tam pa seveda interesa ni. No. Ampak pustimo, zdaj to je pač ena takšna rekrealnost, mimo katere se ne da. Druga zadeva, ki bi želel, da se malo predstavi, mesto Ravne je mesto Forma Vive, tu imamo zdaj to. Ta zadeva je v bistvu afirmativno izredno pomembna, skratka ta presega ne samo občinske, pa koroške državne meje, tudi reko širše to sega ta del. Pa bi morda malo zdaj te stvari predstavil našim gledalcem, nekako,
Tudi na tem področju se je kar precej zdaj naredilo, skratka osvežili so se tudi tiste forma vive, ki so bile že malo takole ali bolj zakrite ali pa v bolj slabem stanju, pa tudi tole je bilo potrebno kar nekaj en vložek, da se se stvari postavlja na to mesto, ko zdaj dejansko krasijo. Ja, zbirka Forma Vive seveda nam je Ravenčanom nekako znana, kot otroci smo se igrali ob določenih skulpturah, sam meni je najbolj znana na Javorniku, tista na vhodu na Javornik, tam smo seveda počeli marsikaj v mladosti, v otroštvu. In nekako seveda je bila z leti potem pozabljena, spregledana, občina se je letoma, začeli smo z letom 2009, ko smo obnovili ta simpozij, postavili tri Forma Vive, vendar so takrat stroški bili enormni, nismo zmogli pravzaprav sami večjih korakov. Zopet, kot prej že omenjeni razpis, smo zbrali voljo, ideje, energijo in upravili prijavna evropska sredstva in zopet za Forma Vive pridobili 85% nepovratnih namenskih sredstev. Zato vprašanja, ki so, bi rekel, se sporajala ob tem nekoliko nezadovoljstvo s postavitvijo te Forma Vive ob glasbeni šoli na Javorniku oziroma za temi bloki, to je šlo dejansko za namenska sredstva, nismo mogli to uporabljati istih sredstev za recimo otroška igrala. In dejansko skulptura oziroma zbirka Forma Vive je prišla v takšno stanje, da je lahko z veseljem in ponosom komu pokažemo. Izdali smo zbornik, opremili hode v mesto z reklamnimi tablami in sigurno bo to učinkovalo na prihode ljudi v našo mesto, ko se bodo vozili mimo, kaj pa je to. In to nameravamo seveda podariti kot del naše posebnosti, značilnosti. Tu lahko rečem, da smo našli dobre partnerje, ki bodo še naprej razvijali projekt Forma Vive. To so dva domačina, Tomaž Apohal in Jure Kotnik, dva strokovnjaka, mednarodno priznana z nagradami v tujini na področju arhitekture ter trženja. In z njunim dobrim vložkom smo prišli tudi do zelo zanimive spletne aplikacije, kako se ljudje lahko gibljajo po Forma Vive, po tej zbirki. Pod Forma Vive smo oblikovali, skratka, Forma Vive bi dejansko želeli iz naše tradicije prenesti tudi kot turistični proizvod, da bi bili ljudem tudi na ravnah zanimivi, da nas obiščajo tisti, ki svoje imajo ta čut za umetnost, da jih to zanima, da si mesto Ravne pogledajo in hkrati svoje tudi pogledajo to zbirko. V tem izteklem letu smo beležili tudi 70. obletnico gimnazije Ravne. To je pomembni jubilej in ni treba posebej poudarjati pomen gimnazije. Pa tu v tem primeru lahko rečemo, da je ta obletnica tudi dal nek motiv za prihodnost, skratka. Tu gimnazija sam po sebi, kot rečemo, sega v davna 70. leta, tu takoj po vojni, če bi tako vzel, so bili tisti prvi zametki in danes dejansko proizvaja korošce, ki pa žal potem grejo na študij, pa se jih manj morda vrne, kot pa si jih želimo. Kakšna je tudi tule, zdaj bi rekel, povezava na ta del jubileja, pa eventualno kaj narediti, da bo pol ta izobražen, pa najboljš potencial kadrovski tudi prišel nazaj v našo okolje, pa tu ustvarijo, pa tu proizvajo, pa daje svoje, bi rekel, ustvarjalne presežke. Ja, zdaj to je seveda večplastno vprašanje. Gimnazija seveda je naša najvišja, poleg seveda visoke in pa višje šole, ki imata nižji obseg študentov, najpomembnejša pravzaprav poleg srednje šole ravno izobraževalna inštitucija, je vrh tega, kar lahko mladini nudimo na ravnah v smislu izobraževanja in seveda potem vsi, ki končajo gimnazijo, nadaljujejo še študijsko pot v univerzitetnih mestih. Tako da ta obletnica seveda poudarja to, da smo mi, da imamo resnično velik pomen, da Ravne niso kar tako in pa da seveda mladini pravzaprav do 80. leta omogočamo, da se šolajo pri nas, da ni treba se že seliti pravzaprav v teh rosnih letih. Tako da z določenimi dogodki smo to poudarili, dogodkov je bilo več, počrtali pomen te gimnazije, na katero računamo tudi v prihodnje. Gimnazije pravzaprav ne pada število dijakov, raste iz Dravske doline, torej od občine Dravograd do Radelj, ki nimajo gimnazije, seveda se večina mladine odloči za Ravne, ne odloča se za sosedno občino Slovenj Gradec, to daje seveda tudi pomen.
naši gimnaziji dober profesorski zbor, veliko se je vlagalo tudi infrastrukturo, to je vlagalo ministrstvo po zaslugi svojega vodstva gimnazije, tako da to lahko rečem, da smo izjemno močni in da bomo močni tudi v prihodnje. Zdaj, zakaj se pa seveda gimnazijci ne vračajo, na Koroško je tu več razlogov, dejstvo je seveda, da je to zelo odvisno, od kaj se odločijo pač dokončati na, bi rekel, študijski univerzitetni ravni, poklicev, zlasti iz področja družboslovja, na Koroškem ni, tako da seveda moja ocena je, da ravno prej omenjena hitra cesta, ki bo, ko bo zgrajena, bo lahko povzročila to, da ljudje gredo po izobrazbo in pa tudi morda hodijo na dnevno delo v bolj oddaljene centre, vendar pa ostanejo in živijo pri nas, torej ostanejo naši ljudje brez neke infrastrukture, ki bi omogočala enourno selitev dnevno, a pa pod eno uro, seveda to ne bo šlo. In žal so se ti izobrazbeni profili, ki jih gimnazija potem, da nastave gimnazija, se teže vračajo na Koroško, medtem ko seveda tehnični poklici pri nas imajo večjo prihodnost, srednja strojna šola Ravne je tudi zelo dobra, uvajajo nazaj naslov oziroma izobrazbeni profil, program metalurškega tehnika, kar pomeni to, da bi se tudi odlični oziroma zelo dobri učenci, ki so praviloma v zadnjem obdobju hodili na gimnazijo, odločali tudi za srednjo šolo Ravne, kjer bi postali v prvi fazi strojni in pa metalurški tehniki oziroma mehatroniki in bi potem tudi po končanju univerzitetni izobrazbi lažje najdli poklice oziroma službo v Koroški regiji. Tako da ta trend, bi rekel, med družboslovjem in pa tehniko po podatkih, ki jih imamo, se začenja nagibati na stran tehnike, tudi po zaslugi seveda odločitve staršev in pa tudi dobre kondicije gospodarstva, ki pač družboslovce potrebuje manj, družboslovce večinoma zaposluje javni sektor, ki pa kot tudi občina dobro ve, je pod velikim tnalom varčevanja. Kadrovske spremembe smo prej že uvodoma omenila, oziroma so bile omenjene na občinski upravi, zdaj imamo novo direktorico občinske uprave Anito Slivnik Potočnik, na področju javnega zavoda za kulturo, šport, turizem, mladinske dejavnosti je bil imenovan Aleš Logar, komunalno podjetje je dobilo novo direktorico, skratka, občina pa še vedno funkcionira z enim podžupanom. Pa bi morda, bi rekel, oceno te kadrovske rešitve, ali je že zaznati tu kakšen napredek, kakšne pozitivne nastavke teh kadrovskih sprememb, ali je pa še preuranjeno karkoli, dajeti kakšne ocene? Zdaj, kadrovske spremembe so bile na sami občinski upravi zgolj kot posledica odhoda bivše direktorice, ja. O čem smo, mislim, da v prejšnji oddaji že govorila. Ja, tako. Ravno tako je bil na JKP logu iztek mandata direktorja. Medtem, ko eno leto pred iztekom mandata se je končal mandat dosedanjemu direktorju športnega zavoda, tako da tu ni bilo nekih revolucionarnih premikov. Gre pa so za izjemno pomembno trojico direktorjev, torej občinske uprave športnega obraza oziroma športne, kulturne, turističnega, mladinskega obraza občine ter še bolj pomembnega komunalnega obraza. Sam jemljem so to trojico kot najpomembnejšo za občane in v tej smeri upam, da bodo vsi trije delovali. Občina ima različno velike vplive na samo delovanje tega, oziroma občinska uprava sedaj je jedro tega birokratskega, administrativnega, strokovnega aparata občine. Medtem, ko bi rekel, ne moremo sami bi rekel, izbirati direktorja na tem, če lahko rečem, skratko športnem zavodu, kjer je veliko civilnih in drugih interesnih skupin, še manj pa seveda na JKP logu, kjer so pravzaprav štiri občine enakovredne, kljub temu, da je podjetje bistveno, zelo davčno je bilo pomembno za našo občino. Tako da upam, da bodo vsi trije dobro delali. Ne bilo pripričan sem v direktorico občinske uprave, gospod Anito Potočnik Slivnik, ki sem seveda sam kot župan tudi izbral, da bo delala dobro, da bo imela posluh za občane, glede teh potreb, ki jih pa seveda ni malo. Koroški medgeneracijski center, mladinski svet, oba dva navedena centra ali pa svet na nek način kaže ta izjemno energijo in niza ta dogodkov. Tu je verjetno ocena župana pozitivna in samo tako naprej.
Ja, take organizacije, obeh, ki ste jih omenili, smo samo veseli in smo svetozgled celi Koroški regiji. Verjamem, da z Koroškim regionacijskim centrom postajamo zgled tudi celotni Sloveniji, čeprav včasih se na trenutke so zgodila doma, si jih daje človek prezrt. Ravno nenehni obiski z ministrstva dokazujejo, da Koroški medinacijski center je zelo dober, pravzaprav primer druženja vseh generacij, da to spada v neko preventivno socialno dejavnost, ki krepi našo družbo. Ravno včeraj smo imeli zelo zanimiv teoretično osvetlitev tega, kar počnemo, spravo se nismo zavedali, kako nas vidi stroka, smo nekako sledili intuiciji in pa nekim potrebam, ki smo jih zaznali med občani. Mladinski svet Ravne pa ravno tako, daleč najboljši mladinski svet na Koroškem, z konkretnimi projekti, kot je bila ureditev mladinske poti, kot je bila izdaja film, snemanje in obeležitev filma o mladih in tudi drugimi akcijami, ki so vidne, ne gre zgolj za neke študentske oziroma mladinske funkcionarske zadeve, ampak konkretno za Ravne, za mlade, tako da obe organizaciji pravzaprav sta zelo dobri. Proglasitev najprostovoljca kaže tudi na to, da se v občini tudi promovira prostovoljstvo, ta humanitarni vidik, pa je to ta zadeva zdaj na nek način že mim v študijski knjižnici je bil predstavljen projekt digitalizacija koroškega fužinarja. To so na nek način pomembna pridobitev za to, da se na nek način ta dostopnost do arhivskega fužinarja pač omogoče tudi preko spleta pa tako. Ja, zdaj fužinar, najbrž dobro veste, no, je bil pomembno ogledalo dogajanja v kraju, izhajalo je več edicij, torej koroški fužinar, informativni fužinar, različne oblike so bile, tako da fužinar vsekakor je zelo, zelo dober in kvaliteten, dobro dokumentiran zapis o dogajanju na Ravnah v tem, ma rekla, postvojnem obdobju od 50-ih let naprej. In digitalizacija ali tega se da omogoča, da to pravzaprav ne more več iti v kakšnokoli pozabo, da bo lahko služilo vsem nam, ki nas bo takaj zanimalo iz tega obdobja kot odličen informativni vir. Medtem ko prostovoljstvo, seveda, glede na to, da so Ravne nosilci listine, prostovoljstvo prijazna občina, smo se odločili tudi obeležiti tiste posameznike organizacije, ki naredijo največ med temi strukturami, kajti veliko naših dejavnosti dejansko sloni zgolj na prostovoljstvu. Uspehi športnikov so se nizali, narekovali sprejeme športnikov. Seveda na tem področju je treba predvsem izpostaviti sprejeme tako teh mlajših plavalcev, izjemno uspeh je dosegel Damir Dugonič, postavil evropski prvak. Ampak nič bi rekel manj pomembno ni dosežek od bojkarjev, ki so bili korošci, nosilci igre državne reprezentance, ki je osvojila srebrno medaljo na evropskem prvenstvu. To so Tine Urnaut, Klemen Čebulj, Jan Pokržnik, skratka. Tu se kakor na nek način prija takšen rezultat in verjetno kot župan ste na to tudi ponosen. Vsekakor. Sicer bi mi bolj ustrezalo, če bi večkrat poudarili, ker so te, kar naštevate, dosegli slovenske uspehe, ne, torej za Slovenijo, pravzaprav evropska in prvenstva, ampak vsekakor s tem dokazujemo, da na Ravnah šport deluje izjemno kakovostno, izjemno dobro, odbojka z zelo dolgo tradicijo, plavanje, izjemno kvalitetno delo, tudi z več kot 70-letno tradicijo, tako da na to smo so izjemno ponosni na te uspehe, tudi da ne pozabim, no, svetovnega prvaka v padalstvu, poleg odbojke in plavanja, tako da to seveda nas krepi. Hkrati pa poleg teh res izjemnih svetovnih in evropskih vrhov, pa že mlajše generacije pravzaprav hodijo po njihovih poteh, kar pomeni, da se resnično dobro dela z ljudmi, z mladimi na Ravnah. Naslednja zadeva, ki je zaznamovala preteklo, izteklo leto, je urgence. Tu smo imeli kar nekaj polemičnih zadev glede urgenca v Ravnah, ja ali kakorkoli. Pa bi morda zdaj ob tej priložnosti se pojasnilo, v kakšni fazi je zdaj ta zadeva. Bo se je akceptiral naše želje ali gre zadeva neko svojo pot mimo naših želja, naših videnj in pa bi prosil. Ja, zdaj v tem trenutku se je zadeva z sprejetjem pravilnika o nujni medicinski pomoči strani ministrice, ki v skladu z zakonom sama sprejme ta pravilnik, področje celo izboljšalo.
V enem delu leta nam je kazalo, da bomo bistveno na slabšem, da bomo torej standard, ki ga občani dobro poznamo, v smislu dežurne službe zdravstvenega doma ter urgentnega centra, zdravstveno-šolnega centra Koroške izgubili, da bojo bistveno okrnili torej tako dežurno službo, kot tudi samo prisotnost strokovnih ekip zdravnika v tem urgentnem vozilu, v urgentnem centru. To je nekaj dela leta kazalo, z vsemi možnimi smo se oprli, bilo je tudi nekaj javne polemike, bila je civilna iniciativa, rohneli smo župani Mežiške doline, kajti drugi župani niso bili na slabšem in nekako smo proti koncu leta to uspeli in ministrica, kot rečeno, je sprejela pravilnik, ki ohranja situacijo na ravnah, kot jo danes smo včeraj videli oziroma celo v enem manjhem delu izboljšuje. December je bil mesec, ki je postregel z izjemnimi dogodki, tako na državni ravni beležimo kar nekaj presežkov naših športnikov, pa seveda se podeljujejo tudi priznanja za minule dosežke v letu in kar nekaj naših Korošcev je, pa ravnčano je deležnih na teh proglasitev visokih uvrstitev. Ampak sočasno je pa tule se pa pregreva politično ozračje, ravno tudi na relacija vlada, pa policisti, pa zdravniki, ampak nas bolj zanima v tem primeru verjetno ta odnos vlada pa župani, ker poznano je ob obisku vlade Republike Slovenije na Gorenjskem so gorenjski župani bojkotirali ta obisk. Pa kakšen je zdaj ta odnos, skratka, kam gredo te poti, pa ta pogajanja v zvezi povprečnino, ker ta bi naj bila, bi rekel, višina povprečnine, ki je namenjena občinam, naj bi bila kamen spotike, pa razlog za to slabo voljo pa. Ja, to je zelo kompleksno vprašanje, no? Lahko bi celo oddajo namenila temu, ampak v osnovi, mislim, ko se štejemo vse skup, gre pravzaprav za to, da država neresno jemlje slovenske občine oziroma župane, ki so bili na pogajanjih, jemlje kot pobaline, jim daje pogoje, da od lanskih 536 evrov povprečnine jim bo dala 525, če pa ne bodo ubogali in podpisali, tako je bo dobili 522. In res je to zgodilo, ker župani niso pristali na 525, smo dobili v zakonu o državnem proračunu 522, ta izračun povprečnine, ki potem oblikuje največji del našega proračuna. In to je pravzaprav nek neresen, nevzdržen odnos do županov, ki ga je kazal finančni minister in pa državna sekretarka. Predsednik vlade se je nekoliko modro od tega distanciral. S tem seveda kaže to, da lokalno samoupravo jemljajo kot neko nasprotno stran sebe. V nekem finančnem smislu to morda v trenutku drži, ampak vendarle vsi skupaj smo javni sektor, smo zavezani, da služimo prebivalcem, njihovim potrebam. Zakonodaja tu je relativno jasna, kaj je naloga občine, kaj je naloga države in pritrjuje županom, nam županom, no torej računsko sodišče, da mi dejansko nimamo dovolj sredstev za to, kar so nam zakonodaje naložili, tako da to je nebrž botrovalo temu, da so gorenjski župani potem izvedli ta protest kot nek znak pravzaprav nemoči županov. Da ne bomo zdaj samo na teh negativnem delu zaključila ta najin pogovor, bi seveda bilo potrebno oceniti, da kljub temu pripetljajo pa te ignorantske odnose vlade, prevladuje ti svetli pozitivni dogodki, pa seveda uspehi, ki so se kar nizali v občini Ravne na Koroškem. Pa bi vas zdaj ob koncu kot župana prašal pa pozval, da Korošcem, predvsem pa svojim občanom sporočite, kaj jim želite v leto 2016. Ja, želim se, da bi leto 2016 bilo boljše kot 2015. Če kdo imel izjemno dobro leto, naj ima še boljšega. Tisti, ki pa so imeli nekoliko slabo leto, morda niso imeli zdravja, kot bi bilo, so imeli ovire. Želim, da bi vse te ovire premagali, da bi seveda na vse gledali realno, ampak na pozitivni strani realnosti, da bi bili seveda optimisti. Vse ovire se dajo premagati, samo vprašanje časa in pa nekih skupnih
pomoči je, kdaj te ovire premagamo, tako da bi rekel leto 2016 poziv k sodelovanju, k razumevanju med ljudmi in k našemu vsakdanjemu dobremu življenju. Življenje je pravzaprav sestavljeno iz množice nepomembnih dogodkov, ki jih doživljamo vsakodnevno in želim si, da bi seveda bili pri tem veseli, zadovoljni, predvsem pa čim bolj zdravi, kajti brez zdravja nam nič druga, če lahko rečem po koroško, ne hasne. Tako. Doktor Tomaž Rožen, župan občine Ravne na Koroškem, hvala za pogovor. Spoštovane gledalke in gledalce, vam pa hvala za pozornost in nasvidenje.